Najbrž se vsi v javnosti sprašujete, kako je sploh bilo možno po tolkem času, da so se zgodile tako hude anomalije. Mi pripisujemo to temu, da imamo dejansko tri sisteme urejanja plač. Prvi sistem urejanja plač imamo z zakonom, to so vsi funkcionarji, ki so jih uvrstil sam zakon. Drugo urejanje imamo za uredbo in tretje urejanje imamo po kolektivnih pogodbah. Ker se po kolektivnih pogodbah dejavnosti parcialno pogaja, je prišlo do teh anomalij skor sigurno v visokem šolstvu, kjer se je prvič v zgodovini zgodilo, ne samo, da se prvič v zgodovini sploh spostavilo razlike med plačami v visokem šolstvu in znanosti. Gre za identična delovna mesta. Imamo še celo delovna mesta za enakim nazivom. Govorimo o asistentu z doktoratom v znanosti in asistentu z doktoratom v visokem šolstvu. Med njima je razlika 460 evrov, samo da še preverim, ker govorim na pamet. Pogoje imate za izvolitev v naziv popolnoma enake. Razlika med njima je samo v tem, da v visokem šolstvu morajo imeti še preverne, pardon, se opravičujem, 490 evrov, 98, se pravi 500 evrov v osnovni plači. Govorimo o najvišjih plačah. Kar pomeni, ko damo na to osnovno plačo še dodatke, je razlika še večja. Če pogledamo razmerje plač, visoko šolstvo, znanost, pri izrednem profesorju in višjem znanstvenem sodelavcu, kjer gre prav tako za identična, enaka delovna mesta je zakon o visokem šolstvu, oba delovna mesta ureja zakon o visokem šolstvu, je razlika v osnovni plači 726 evrov, se pravi osnovne, kar pomeni, da damo minimalno dodatek za delovno dobo, in seveda potem lahko tudi na to še položajni dodatek in vse ostalo, je razlika mnogo večja. Toliko visokem šolstvu. Če pogledamo strokovne delavce v vzgojem izobraževanju, ugotovimo, da zakon o organizaciji in financiranju izobraževanja, to, kar je že govoril gospod Hribar, jih izenačuje v obveznosti, v plačah in te možnosti ni dal. Če se vprašamo, ker izpodbijamo zakon organizacije in financiranju izobraževanja, da se pri tem vprašamo, zakaj vir tega ni storil že prej, je odgovor jasen. Ker se to hotelo urediti z zakonom o sistemu plač in z uvrstitvijo v plačilne razrede. Ker to ni bilo mogoče, je potrebno sedaj ta zakon izpodbijati na ustavnem sodišču. Kar se tiče, med njimi je razlika 599 evrov in če pogledamo, gre za peto stopnjo izobrazbe, učitelj praktičnega pouka in laborant, imata tako seveda, to je osnovna plača, najvišja osnovna plača. V vseh teh podatkih govorimo o najvišjih osnovnih plačah, ker razlika pri začetnih je glede na delovno mesto različna. Ponekod štartajo enako, ponekod pa više. Gre zaradi različnih sistemov napredovanja, pa da ne bi v tele podrobnosti preveč zahajali. Kar se tiče skupine J, bi jaz omenila poleg problemov, ki jih je že omenil gospod Hribar, to je ocenjenost v celotnem javnem sektorju, je drug zelo velik problem primerjava strokovnih delavcev, tehničnih in administrativnih delavcev v skupini J, strokovnimi delavci v teh plačnih skupinah. Primerjava vseh kolektivnih pogodb pokaže, da gre za celotno podcenjenost plačne skupine J v celotnem javnem sektorju. Nekoliko bolj se ta podcenjenost kaže v šolstvu, iz enega razloga. Namreč v skladu standardi in normativi se je že skozi zgodovino nižje uvrščalo, se pravi v nižje tarifne razrede se je uvrščalo
računovodkinje, poslovne sekretarje. Enak problem imamo pri kuhari, kjer se ni uporabila možnost kot v recimo ostalih segmentih javnega sektorja, na primer v sociali, in nam ni bila dana možnost, da se opredeli delovno mesto dietnega kuharja, čeprav ga imamo praktično v vsakem vrtcu in ga imamo praktično tudi v vsake osnovni šoli, kjer je potrebno zagotoviti dietno prehrano. Ker gre za tako hude anomalije v tem plačnem sistemu, smo prepričani oziroma verjamemo, da bomo zadevo tudi uspešno rešili na ustavnem sodišču, če bo pa možnost pogajanja, pa toliko boljše.